Če se kaj v življenju pomembnega zgodi, si takoj zapište in temu listku verjemite, ne glede na to, kaj bo čez eno ali pa dve leti vaša glava rekla. Zdrav banda, v današnji osvežilni fronti bomo poskrbeli za nekaj lepih spominov, če bomo ugotovili, kaj spomin sploh je. In pri tem nam prvi pomaga dr. Igor Are, forenzični psiholog. Živjo! In jaz se zdaj kar malo počutim kot v eni kriminalki. Je pogosto vse odvisno od teh prič, ne, in kako si stvari zapomnijo. Kako pa je v realnosti, kako verodostojne so recimo priče in naš spomin? V realnosti je precej drugačna. Pogosto ljudje še vedno verjamejo, da spomin deluje kot nekakšna kamera, ki vse posname in potem lahko samo reproduciramo in bodo te podatki prišli ven, ampak resnica je daleč od tega. Mi vedno poustvarimo, rekonstruiramo spomin in pogosto se ujema z realnostjo, detajli pa zelo redko. In kaj potem sploh je spomin? A je to potem neka zgodba, ki si jo ustvarimo? Tako, rekonstrukcija tistega, kar se je zgodilo. Pričemer so podrobnosti, ki predstavljajo bistvo spomina, običajno nedotaknjene, se jih zelo dobro spomnimo, robne podobnosti, kot so recimo barve, vonjave, stvari, ki jih človek ne bi pripisal veljave, te so pa zelo krhke in hitro zginejo. A se lahko tudi spomin spremeni čez leta? Da mi dodajamo neke lastne ideje ali pa da se oblikuje glede na naše predsodke? Srhljivo se spreminja. Poznamo prav strokovni termin rosy perspective, kjer skozi leta svojo preteklost olepšamo, zaradi tega, da imamo neko pozitivno samopodobo, da sploh ohranimo pogum za življenje, kar je prav, za sodišče je to katastrofa seveda, ker se polepšamo. Potem pa seveda vse tam, kjer nismo nekaj razumeli, detajli, ki smo jih spustili, lukence, tako kot v pazlu, ko se stalno pazli, tiste lukence nafilamo s tistim, kar je po našem prepričanju možna, vredna vsebina. In tako čez nekaj let rata spomin, ki je lahko precej drugačen od tistega, kar se je resnično zgodilo. A si lahko ustvarimo v naši glavi tudi neke spomine, ki v resnici ne obstajajo? Lahko. Pred 20 leti, mogoče še malo manj, se je v Ameriki končala tako imena vojna spominov, ker so morali znanstveniki na sodiščih dokazati, da potlačeni spomini ne obstajajo. In običajno tak spomin, ki ga nenadoma se zaveš, nihče ne more vedeti, da je resničen ali ne. In je pa tako nabit s čustvi, izgleda tako realen, da mu verjamemo, ampak dejansko so eksperimenti pokazali, da mi lahko ustvarimo spomine. A nam lahko potem tudi kdo podtakne nek lažen spomin? Lahko. Ravno to so delali v eksperimentih in so študente nahecali, da ko so bili majhni, so se izgubili v šoping centru. In to so potrdili tudi starši, vse je bilo tako dogovorjeno in te študenti, večina njih je začela verjeti, da se je to res zgodilo. Čeprav tega spomina prej niso imeli. V bistvu si v naši možgani ali pa mi si naredimo tako, da je za nas prav. Ali kako? Vedno. Vedno. Najdemo pot. V Združenih državah Amerike, zdaj ko se uporabljajo DNA analize, so oprostili več obsojenih na podlagi pričevanj. Ne? V bistvu to tudi nekaj pove potem o našem spominu. Ja, tukaj je še en dodaten problem. Namreč, če nekdo samozavestno pripoveduje zgodbo, smo mu pripravljeni verjeti samo zato, ker tako nastopa, ker je dober retorik. In če priča samozavestno opiše, kaj se je zgodilo, potem sodišče to in porota Ameriki to kar verjame. To je zelo človeško. Vendar pa je povezava med samozavestnim nastopom in pa točnostjo pričanja srhljivo nizka. Recimo, da je 30% možnosti, da če nekdo samozavestno govori, da tudi natančno pove tist, kar je videl. Kaj pa sploh potem vse vpliva na naš spomin, na kako se neke stvari zapomnimo? Nenavadnost, naš vrednostni sistem? Recimo logičnost, smiselnost, to je recimo tudi pri učenju zelo pomembno, da si znanje organiziramo po svoje, da si ga usmislimo, potem si bomo bolj zapomnili. Če nekaj nesmiselno, potem si to zelo težko, na pamet se moramo naučiti, ne? In hitro zgine iz te pameti. S čim se ukvarjamo, recimo mehanik bo prometno nesrečo verjetno drugače opisal kot pa nekdo drug, ki se na avtomobile sploh nič ne spozna. Potem je odvisno tudi od tega, s čim se okužimo kasneje, ko se pogovarjamo s kolegi, pa da podajo oni njihove domneve, pa jih mi ponotranimo, pa pozabimo, kdo nam je kaj povedal in na koncu vse zmeljamo skupaj in je dlje časa, ko čakamo, bolje spomin popačen in je sred, mojim študentom rečem, če se kaj v življenju pomembnega zgodi, si takoj zapište in temu listku verjemite, ne glede na to, kaj bo čez eno ali pa dve leti vaša glava rekla.
In zato se verjetno jaz pa moja zelo dobra kolegica, ki veliko stvari skupaj doživiva, včasih prepirava glede tega, ker imava vsaka čisto svojo zgodbo, kako je bilo. In ja. Obe imava popolnoma prav. To je toliko oči, toliko barv oziroma malerjev. Nažalost je to res in to je seveda nekaj, kar sodišče lahko samo frustrira. In zato imamo pač tudi neke druge načine, kako preveriti verodostojnost priče. Ali pa danes je seveda veliko lažje, ko imamo toliko forenziko napredovano, da se iščejo sledi, materialne sledi in tistim se lahko bistveno bolj zaupa kot pa človeškemu spominu. Ne vzbuja frustracij sam sodiščem, ne? Ampak tudi nam, slehernikom, takrat, ko se prepiramo, kdo ima bolj prav. Ne? Sem prepričana, da imajo tudi gledalci podobne izkušnje. Če so ljudje, ja. Ko so se pogovarjala toliko spominu, ne? O lažnem spominu, o tem, kako ga zapomnimo z nekimi lastnimi predstavami, kot neke puzle, čemu naj potem sploh verjamem? A si lahko verjamem? Vsi smo preživeli, vsi pridemo do konca nekako, s tem luknastim spominom, z vidika neke evolucije je naš spomin popolnoma zadošča. Dovolj dobri smo. Te detajli, o katerih se mi zdaj pogovarjava, so pač neka posebnost. In seveda, lahko si zaupamo in lahko ubogamo intuicijo. Kadar pogotavljamo resnico, takrat je pa proba, je treba najdeti nekaj drugega, da se ne zanašamo preveč na spomin. Zakaj pa sploh rabimo spomin? Spomin nam omogoča, da vemo, kdo smo, da poznamo svojo lastno identiteto, se pravi, da se znamo odgovoriti, kdo sem jaz, saj približno. Spomin nam omogoča, da se sploh znajdemo v okolju, da zjutraj vemo, kje imamo spravljene nogavice, spodnice, da vemo, kje je umivalnik WC. Vse to je spravljeno spominom. Spominom se je spravljena cela ogromna količina informacij o gibanju našega telesa. To je ogromen software, vsak gib, vse mora biti v ravnovesju, od prebave do možgančka. Vse to je v spominu, seveda je pa ta del nezaveden. Potem nam spominu mogoče to, da se znamo obnašati, da pač v določeni situaciji imamo schemo, kako se obnašamo, recimo v kinu tako, v cirkusu tako, na pogrebu popolnoma drugače, v razredu spet drugače. V bistvu nam omogoča, da se znajdemo v okolju, da preživimo. Zakaj se nam včasih zgodi, da neke samoumevne stvari, ne? Čisto pozabimo? Recimo, ko grem jaz od doma včasih, ne vem, če sem zaklenila, ne? To so rutinske stvari, ki jih počnemo vsak dan. Malo kdo ve povedati, naprimer, kaj je imel avtobus, kakšno reklamo je imel na boku avtobus, s katerim se je pripeljal nekam, ker to ne gledamo. To, recimo, tako banalno vprašanje, ima vaša ura na številčnici številke ali ima črtice? Mar si kdo ne ve, ker je to banalen vsak dan, ki ne izstopa več iz rutine. In zaradi tega, če imamo s tem težave, se skrbi, smo recimo nekaj zaklenili, ne, je se pač treba takrat sfokusirati na to, kaj počneš in ta skrb potem z večine odpade. A vpliva na naš spomin tudi, kako smo skoncentrirani v določenem trenutku, da si te stvari zapomnimo? Tudi, ja. Pozornost je tesno povezana s spominom. Kadar smo skoncentrirani, motivirani, si zapomnimo bistveno bolje, bistveno več. Tako da, če ste srednješolci, je potem verjetno dobro, da ste skoncentrirani v šoli, a ne? Ja, to se pravi, da nimajo mobitela v rokih. A lahko neke informacije, ki so nepomembne, zasmetijo naše možgane? Ne, možgani sami na osnovi filtrov, ki jih imamo v svoji glavi, selekcionirajo, kaj je za nas pomembno. To, kar je za nekoga smet, je za nekoga druga zelo pomembna informacija, ker pač z nekega razloga motiviran, da jih pridobiva. Kar pa je res odveč, da se naša glava ne bi napihnila kot balon, pa seveda izgine. Tako recimo izginejo informacije, ki so povezane ogromno krat za šolskim znanjem. Kdo nam je kaj povedal? Kdo nam je povedal, da je Ljubljana glavno mesto Slovenije? Vsi vemo, da je. Hkrati pa nihče več ne ve, kdo mu je to prvi povedal. Zakaj v šoli včasih pred tablo kar vse pozabimo, čeprav smo prej znali? To je pa ta ljuba anksioznost oziroma tesnoba. Pred izpitom, pred izkušnjo. Treba je vedeti, da ta tesnoba nam je omogočila, da smo postali to, kar smo postali. Ker te motivira, ker te naganja, da se učiš. Da pač nekaj izvedeš tako, kot misliš, da je prav. Če jo ne bi bilo, tega ne bi dosegel. Po drugi strani nas pa lahko paralizira, no, v takih primerih se je pač treba malo pripraviti. Prvo je, da si vzameš čas, da naštudiraš stvari, ker boš potem bolj samozavesten. Drugo je pa, da če veš, da imaš vedno tremo, da pač predvsem umiriš svoje dihanje. Eno tako počasno dihanje, s katerim bi recimo simuliral nočno spanje. In če to počneš 5 minut pred izpitom oziroma pred preizkušnjo, če je le mogoče,
bi morali plivati, da se malo pomiriš. In potem je tudi performance boljši. Super nasvet imamo in zdaj naprej bo vse kul tudi pred tablo. Imate pa eno vprašanje za naše gledalce? Prav zanima me, koliko gledalcev bi se spomnilo, kakšno je bilo vreme pred natanko enim tednom. Napišite spodaj v komentarje, pa polajkajte, pa delite ta video. Čau!